Hvala Slovenski matici in Miljani Cunta za organizacijo današnjega pogovora. Z menoj je Jernej Šček, filozof, profesor filozofije in zgodovine na Tržaškem liceju Franceta Prešerna. V zadnjih letih se je uveljavil tudi kot prodoren analitik družbenega in političnega dogajanja. Posebej odmevni so njegovi komentarji položaja slovenske manjšine v Italiji ter nekaterih temeljnih problemov sodobnega izobraževanja in humanistike. Kot filozof se ukvarja z renesančno filozofijo, predvsem zgodnjimi tokovi italijanskega civilnega humanizma, o katerem pripravlja doktorat na ljubljanski filozofski fakulteti. Danes se bo pogovarjala o delu Francesca Petrarke z naslovom Moja skrivnost, ki je v prevodu in spremno besedo Tomaža Potočnika pravkar izšlo pri Slovenski matici. Delo je sicer nastalo v poznih 40 letih 14. stoletja. Potočnik je v spremni besedi zapisal, da gre za Petrarkovo osebno izpoved iz obdobja, ko je preživljal intenzivno intelektualno in duhovno krizo. Obdobja, ko se je njegovo pisanje vsaj deloma preusmerilo od tem povezanih z rimsko antiko k filozofskim introspektivnim delom krščanskega značaja. Ob sklepnem ovrednotenju tega dela pa Potočnik uporabi zanimivo formulacijo, zapiše namreč, da osrednje življenjske napotke v Moji skrivnosti, ki tudi po 700 letih zvenijo sodobno, lahko imamo tako za krščanske kot tudi stoiške. Ta formulacija opozarja na nek edinstven preplet antične filozofije in krščanske duhovnosti v tem delu. Petrarka v njem stopa v dialog z Avguštinom, čutiti je močan vpliv Avguštinovih izpovedi, čeprav se že sam lik Avguština pri Petrarki mestoma izraža bolj kot kakšen stoiški mislec, pa tudi v nekaterih najbolj intenzivnih religioznih momentih tega dela srečamo citate iz rimske literature. Ameriški zgodovinar Ronald Witt, sloviti raziskovalec renesanse, ki je Petrarko označil za začetnika krščanskega humanizma, ne pa tudi za začetnika humanizma, ki ga datira že v 13. stoletje, je ravno to, torej neko prepričljivo vpetje antične poganske misli v krščansko literaturo, razglasil za Petrarkov največji, najvplivnejši dosežek. Kako pa ti, Jernej, kot poznavalec tega obdobja, gledaš na to edinstveno sintezo? V čem vidiš bistvo Petrarkovega filozofskega projekta, še zlasti seveda Moje skrivnosti, in zakaj ta projekt dragocen in pomemben tudi za naš čas, vreden prevajanja in premisleka? Matic, hvala tebi za zaupanje in Matici tak isto. Začel bi z Avguštinovo 10. knjigo izpovedi, v kateri iz sosedove hiše zasliši glas tolle lege, vzemi knjigo v roke in beri. To seveda v Avguštinovi zgodbi pomeni spreobrnjenje k svetim spisom, k božji razodeti resnici. V primeru Petrarka pa pomeni povratek nazaj k izvorom, k antiki. Če ne uporabim drug sloviti znameniti citat, moderni so vse pobarbarili. Petrarka tu je začetnik tiste slovite querel med modernimi, srednjeveškimi skolastiki in antičnimi izvori in izviri evropskega duha. Zdaj, če naj predstavim ta problem, ki ga samo omenjaš, torej konstitutivno vez med krščanskim humanizmom in stoicizmom v tem času, si lahko sposodim žilsonski stavek, v katerem se sprašuje, kako naj bomo v svetu, ne da bi bili od sveta. Torej, to je problem, s katerim se humanizem vseh vetrov sooča. In če naj črpam iz stoiške tradicije, je Petrarka gotovo prvi, ki prevzame, da bomo reči čisto ciceronsko, diktologijo, ki pravimo agere et intelligere. Torej, smisel
dobra pot, dobra svetna pot, nekako, torej pravo, avtentično krščanstvo pomeni oboje. Kontemplacija in dejavno življenje. Delovanje, dobro delovanje, bene agere, in spoznavanje sveta. Stoištvo nosi v sebi to dvojnost, ki jo seveda lahko iz svetopisanskih virov, ki jo rečemo Marta in Marija. Torej, dvojnost med razpetost krščanskega humanizma med civilnim delovanjem, bivanjem v svetu, participacijo v mestnem življenju, v vznikajočem seveda kontekstu suverenih, svobodnih italijanskih mestnih državic, novega trgovskega razreda, podjetniškega duha, ki se prebuja. Hkrati pa tudi seveda pot vase, kot bi temu rekel Kajtankanta. Seveda je to temeljna značilnost, da mora reči, stoištva. Torej, nauk interiorizma v tistem Voltairovem smislu obdelovanja lastnega vrtička. Torej, tu imamo seveda Avguština, ki nas je opozarjal, da ne smemo pozabiti nase. Tu imamo seveda 4. knjigo cesarja Marka Aurelija, kjer nam pravi, kot bi to pisal včeraj, ljudje bežite, vi bežite na počitnice v hribe, na morje in iščete mir tam, ker ga ne boste našli, ko se lahko vsak trenutek umahnete v tisto tiho pristavico, ki jo nosite v sebi. Torej, interiorizem, pot vase v duševno notranjost je kajpak klic, ki ga Petrarka v delu Moja skrivnost podaja v nov čas, v zgodnji modern čas. Zdaj, to delo je v tem smislu problematično in ambivalentno, ni značilno za tisto svetlo optimistično interpretacijo renesančnega humanizma. Torej, če smo bili navajeni iz historiografskih raziskav, predvsem 19. in začetka 20. stoletja, pojmovati humanizem kot dobo prenove, čiste lepote, svetlobe, ljubezni, je kajpak Petrarka v tej zgodni brstični fazi, smo sredi 14. stoletja, dokaz za to, da humanizem vse ne nosi en drug obraz. En odvojnost, en temen, pesimističen obraz. In v tem smislu Petrarka je vse prej kot novodoben. Je modern kot morda vzgornik nekega zgodnega subjektivizma, tu prehiteva verjetno kartezijanstvo, v smislu poudarjanja človeka kot posameznika in nosilca v tem kartezijanskem smislu nekje nosilca pravic in dolžnosti, odgovornosti vesti, kajti humanizem je to, je etika, je moralistična etika, je družbena etika, je odgovornost vesti. Hkrati pa ponavljam, posebnost, morda pa neizvirnost tega dela je ravno nasprotje. Je pozno srednjeveški klic k notranjosti. To je vendarle dolgi živec neke srednjeveške, asketske tradicije. Tu se nenehno ponavlja primer Lotarja Senja, lahko rečemo glasnika s svojim delom De Contemptu Mundi, prezir do sveta, glasnika te negativne antropologije, ki jo krščanstvo nekje prenaša v srednjeveških časih. Torej, humanizem je v tem smislu dvogoriščen, ambivalenten. Po eni strani Petrarka kot dedič neke redovniške, asketske tradicije poudarja notranji mir, bolečino, bolest, ki ga preveva, razočaranje ob ljubezni in izgubljeni ljubezni in bedo človeškega stanja, mizerija. Hkrati pa, kajpak, bralca do naših dni ne prepušča malodušju. To je značilnost te dobe. Torej, ne gre za to, da bi humanizem obljubljal nemogoče.
mir, dušni mir, sreča ni za nasvet. To so se humanisti zavedali. Bili so že res z razumom pesimisti, kar pa je dejansko njihova posebnost in mislim na tudi nauk, ki ga prepuščajo našim časom, bili so voluntaristični optimisti. Volja je tista, ki premaguje, ki nam lahko pomaga onkraj Herkulovih stebrov. Tu je kajpak prisoten neki junaški zanos, Salutate bo pisal o Herkulovih junaštvih. V tem smislu pozdravljam nekako to temeljno delo humanistične tradicije, ki pa zahteva od bralca neko širšo sliko in poznavanje tega obdobja, da ga ne bi pomotoma preglasil sirenin klic teme, bomo rekli, pesimizma, ki kaj pa veje iz teh strani. Zdaj, Slovenska matica je moja skrivnost umestila v zbirko Filozofska knjižnica. V slovenski recepciji pa je Petrarka seveda v prvi vrsti literarna referenca. Imamo bogato tradicijo primerjalnega branja Prešerna in Petrarke, ki sega že v 19. stoletje in je živa tudi v sodobni komparativistiki. Potem imamo živahno filološko recepcijo. S Petrarko se poglobljeno ukvarjajo filologi Marko Marinčič, Anja Božič in seveda že omenjeni Tomaž Potočnik, ki je poleg moje skrivnosti prevedel in komentiral tudi nekatere druge pomembne Petrarkove tekste. Skratka, literarno-kritiška in filološka recepcija sta živi, lahko rečemo tudi precej bogati, medtem ko pa je Petrarka kot filozof, torej v kontekstu, v katerem ga danes predstavljava, pravzaprav skupaj številnimi drugimi filozofskimi velikani humanizma izrazito zapostavljena. Imamo sicer nekatere vrhunske strokovnjake za renesančno misel, med katerimi gotovo izstopa Igor Škamperle, pa vendar tudi pri njem Petrarka ni res v ospredju zanimanja, čeprav Škamperle, na primer, v svojem delu Magična renesansa, podobno kot številni drugi interpreti, Petrarko postavi na častno mesto začetnika humanističnega projekta. Če pa gledamo širši kontekst sodobne slovenske filozofije, pa lahko brez večjih zadržkov ocenimo, da je bil Petrarka kot filozof pri nas v veliki meri prezrt. To prezrtje pa je vendarle kompleksno. Po eni strani je nenavadno, če upoštevamo poseben stik slovenskega in italijanskega kulturnega prostora, ki ga seveda sam izvrstno poznaš. Po drugi strani pa to slovensko zapostavljanje Petrarkove filozofije postaja nekoliko bolj razumljivo, če upoštevamo njegovo mesto v širši svetovni sodobni recepciji. Vplivni filozof Michael Allen Gillespie je na primer provokativno zapisal, da brez Petrarke sploh ne bi bilo humanistov in akademikov, obenem pa le redki sodobni akademiki tudi v okviru tako imenovanih humanističnih smeri sploh poznajo kakšno od njegovih del, kaj še, da bi jih poglobljeno brali. Kako torej, Jernej, v luči tega svojega vrednotenja Petrarkove filozofskega projekta, ki si nam ga ravnokar predstavil, gledaš na orisane paradokse njegove sodobne recepcije? Naivno bi si bilo pričakovati, da je vsa sodobna humanistika humanistična. Da je torej humanizem determinanta, skupni imenovalec sodobnih humanističnih ved. Temu ni tako in strelice proti humanizma padajo z neba z vseh strani. Tako strani ortodoksnejše teologije, ki v njem, v humanizmu namreč, vidi zmotno, po mojem mnenju, samo antropocentrizem, torej preveč človeka in premalo Boga, premalo Božjega. Po drugi strani, hkrati pa sočasno, strelice padajo tudi z drugega polja, tako rekoč, ki v njem, v historičnem
historičnih pojavnostih humanizma in renesanse vidijo eno samo in izključno zametke, da moramo reči, sekularizirane, laične, novoveške modernosti. Ne eno, ne drugo ni v celoti res, sam pa bi poudaril nekaj drugega, čemu se Petrarki in mnogim drugim humanistom odvzema filozofsko relevantnost. Zato, ker je humanistika prenehala biti služabnica življenja. Res, da tu v tem času nimamo pravka z velikimi filozofskimi sistemi. Humanisti so v tem slogovnem smislu predsokratski. Njihova filozofija je lakonsko jedrnata, je, danes bi rekli, Singer bi rekel, praktična. Je v smer, to je zelo rimska značilnost, ne, zagotovo ni starogrško spekulativna, je družbeno-etična. Coluccio Salutati, ki ga sam imam prej kot Petrarko za prvega pravega humanista, je vendarle vse prej kot filozof. Pa vendar, predvsem njegovi moralni spisi, moralne razprave, vsebujejo zametke vsega tega, kar dejansko vlečemo preko razsvetljenstva do pozne modernosti do danes. Zdaj, to je bil homo politicus. To je bil človek polihistorsko razčetverjen, če hočemo, za tisti čas, nemiren, kar ne more biti drugače. In tako kot preomenjeni Aurelij, Mark v tem primeru, čez dan politik, vojščak, ki je grizel kompromise in volkove političnega življenja, zvečer pa kontemplativec, ki se je vračal vase. Torej, zato da razumemo nekje naglušnost našega prostora do tega časa, bi sam dal nekaj možnih, bolj socioloških rešitev. Prvič, prepričan sem, da Petrarko kot filozofa potrebujemo kot žejne vode v puščavi za to, da bi gradili in odpirali pluralno intelektualno polje. Torej, če ne drugega zato, ker gre za temeljno poglavje zahodne intelektualne tradicije, ki ima svoje poglavja. Antika, helenizem, srednjevek, humanizem, renesansa, moderna, sodobnost. Nič, kar je človeškega, ne sme biti več tuje. In dejansko to, kar se danes zdravilni vrelec, če hočeš, teh vsebin, ki se danes raziskovalno založništvo pojavljajo na obrobju akademskega in civilnega polja, je, mislim, da potrebno vzpostaviti od znotraj, v notranjščini nekje šolskih univerzitetnih programov. To je prvi korak za to, da se legitimira, da rečem drugače, normalizira Petrarko, ne več kot nekega obskurneža, ki se pojavlja v specializiranih revijah in založbah, temveč kot našega velikega prednika. Drugič, zato da nahranimo vedoželjnega bralca, razgledanega bralca. Torej, humanizem je tu univerzalen v etimološkem pomenu besede katoliški. Je urbi et orbi, je za to podeželsko mestece in za človečanski svet. Vsak se lahko v njem prepozna, ker v humanizmu gre vse za res. Tretjič, paradigmatsko, če hočete, zato ker moramo končno skočiti na voz humanistične karavane, ki smo ga nekajkrat že zamudili. Naj pojasnim. Še najmanj smo ga zamudili prvič, od sredi 14. do začetka 16. stoletja. Takrat so različne pojavnosti humanizma in renesanse naše dežele oplazile, ampak niso nas obšle. Tedaj smo predvsem seveda na zahodu poganjali naše goriviste in sprejemali potepuhe, ki so romali med velikimi intelektualnimi evropskimi središči. Zdaj jih ne moram naštevati. Toscanačo Piccolominiju gre zahvala za ustanovitev, za posredovanje pri Habsburžanih in ustanovitev ljubljanske škofije. Frane Petrič Stresa, oba Vergerija, starejši in mlajši, na Koperskem in v Obali. To so ljudje, ki so romani. Padova, Firence, Bologna, Rim, Neapelj,
Dunaj, Praga, Pariz. Glede, raziskava temeljno delo, ki jo je opravil Primož Simoniti o humanizmu in humanistih na Slovenskem, kaj pa črpa predvsem vire iz nemško govorečega okolja. Ampak tudi tisto, kar je on naredil, dam primer, tisti čudoviti dragulj slovenskega humanizma, Oratio funebris Jana Rota na pogrebščini ob grobu zadnjega grofa Celjskega. Tisti dragulj ždi, leži pozabljen v akademskih predaljah. Torej, vsak narod, če se hoče prerojevati, mora prepoznati svoje prednike s kljunastim nosom. Sicer si zapiramo vrata v prihodnost. Zdaj, drugič nas je humanizem obšel v času historiografskih raziskav. Sreda 19. prva polovica 20. stoletja. Takrat ta zgodba, ta latinska pripoved, ni imela vloge v preporodovskih načrtih južnih Slovanov. Ni imela narodorodne vloge. To je bila latinska zgodba. Zgodba soseda, če hočete. In kasneje v Ventenju, to Primorci dobro vemo, so v primorskih šolah od Loga pod Manvertom do Snežnika otroke silili v recitacijo Dantejevih spevov. In torej za italijanski redentizem je Dante bil kajpak somopoeta, glasnik italijanstva na vzhodnem bregu Jadrana. Ja, za naše ljudi pa osovraženi simbol raznarodovanja. In teh reči še nismo rešili. Zadnjič kajpak zamujena priložnost v socialistični preteklosti, ki je imela druge prioritete, v to ne bomo stopali, ampak v njej je zmanjkalo prostora za to zgodbo, ki je, in tu sem si zapisal, preveč dišala po preteklosti, koreninah, duhovnosti, liberalnosti, kar za humaniste pomeni svobodo miselnosti, subjektu, svobodni vesti, podjetnosti trgovstva, dvornem plenstvu, meščanske aristokraciji, če hočete, liberalnosti pač. Nekem protokapitalizmu, ki gotovo zaznamuje ta čas. Torej, med tem kladivom in nakovalom se je znašel danes humanizem na Slovenskem. Za ene preveč človeški in premalo božji, za druge pa obratno bomo rekli. Zdaj, že to, da se moramo spraševati o relevantnosti florentinskih vencev, Dante, Petrarca, Boccaccio, je po svojem simptomatično. Kdo sem jaz, da bi sodil o takih velikanih, ko mi ne sežem do mezinca leve noge. Torej, vnašati in normalizirati temeljne poglavja zahodne, evropske intelektualne tradicije v akademski in civilni prostor. To je seveda naloga, neenostavna naloga, ki nas še čaka. In če me vprašate, kje začeti, mislim, da je recept zelo preprost. Tam, kjer je začel in končal, točno pred 100 leti, magister dr. Alojzij Res, ki je izdal zbornik ob 600-letnici smrti Danteja, v katerem je zbral največje glave tedanjega časa. Od Galtana Salveminija do Otona Župančiča, Ušeničnika, Kosa in drugih. Seveda s čudovito, krasotno naslovnico Franceta Kralja. Zdaj, tam je treba začeti. Ker, kot pravi Alojzij Bula, v oknu v ta svet, romanu Zeleno izgnanstvo, Dante je vseh nas. Dantejevič. Tako, menim, je tudi Petrarca nekje darilo človeku v somraku človečnosti, v kateri se nahajamo. In tu gre seveda pohvala matici, ki je, mislim, da od nekdaj sliši na to uho, lahko rečemo, zato lahko temu delu voščimo nekje ugodne vetrove med prosto. Zdaj, mogoče bi se še malo navezal na to temo, ki si je odprl tega kompleksnega razmerja med aktivnim in kontemplativnim življenjem, v kontekstu humanizma. Na misel mi je prišel esej Miljane Cunta
z naslovom Tišina, ki ga je objavila pred kratkim, kjer je tematizirala pomen duhovnega umika v našem času in neko presenetljivo skrivnostno razmerje med tišino in bližino, ki se odstira v takšnem umiku. Zanimivo se mi zdelo zato, ker je to ključna fascinacija tudi za Petrarko. Duhovni umik iz vsakdanjega vrveža je eden od ključnih napotkov v njegovi misli. Pričemer ima Petrarka seveda neko posebno razmerje do tega duhovnega umika, ki je zanj vendarle v prvi vrsti umik bralca. Na nekem mestu celo zapiše, da je zanj samota brez knjig nevzdržna. Velika literarna in filozofska dela to razume kot pisma njemu osebno in se pisma prijateljev, in se na nje tudi odziva s pismi. Torej zanj v bistvu umik iz te neke arbitrarne vsakdanjosti, v katero človek vržen v to samoto, v kateri postane bralc, pomeni v bistvu vstop v nek bogatejši polis, pravzaprav. In tukaj se skratka to razmerje na nek zelo zanimiv način obrne. Torej, ta prostor kontemplacije hkrati postane prostor najbolj intenzivnega druženja, najbolj intenzivne bližine, na nek način. Zdaj, mislim, da je to razumevanje duhovnega umika, ki ga tematizira Petrarka, smiselno misliti tudi skozi prizmo naše sodobnosti in nekih premikov, ki se v našem času dogaja, kakorkoli vrednotimo trenutno situacijo, je jasno, da se dogaja nek zelo nevarna transformacija prostorov intime. V dom je začelo obdirati delo prek novih tehnoloških zmožnosti in v bistvu se ta prostor umika izjemno krči. Tudi konec koncev samo to samoto smo napolnili z nekimi tehnološkimi sredstvi, ki nas vlečejo v najbolj te površinske načine komunikacije. Kako, torej, iz tvojega odmevnega nedavnega intervjuja z Galimbertijem je razvidno, da tudi z filozofskega gledišča razmišljaš o trenutni situaciji, povezani z koronavirusom in odzivom nanj. Kako gledaš na to recimo Petrarkovo formulacijo in napotek k tej bogatemu, intimnemu življenju, umiku iz družbe, v kontekstu te transformacije zasebnega in javnega v našem času? Sekretum, ločitev od sveta, ni prezir do sveta, ni contemptus. In v tem smislu je Petrarka humanist in ne srednjeveški asket. Dovolj brati pisma iz zbirke Familiares, v katerem Petrarka v tišini svoje bralske in bralne intime išče stik z duhom, tam, kjer ga ne najde. In koplje svoje korenine in jih najde tam pri velikanih antične misli. Torej, dejansko Petrarka svojo bralno izkušnjo doživlja kot dialog, ki je kajpak značilnost, tako slogovna značilnost humanizma, vse velike filozofske razprave tega časa so pisane v dialoški obliki, kot tudi pojmovna, idejna in tudi, če hočeš, smotrna značilnost tega časa. Smisel je dialog. Tudi smisel sekretuma, ločitva od sveta. Torej, dejstvo, da si človek vzame čas za obdelovanje notranjega vrtička, o katerem smo prej govorili, te tihe pristave, ki jo nosimo v sebi, ne pomeni bežanje, beg od
socialnosti in drugega sočloveka. Petrarka išče boljšega človeka, dejansko v času, v katerem se je, očividno, je človečnost doživljala določeno krizo. Intelektualna kriza, ki jo on doživlja v 40 letih, ni le njegova, je tudi kolektivna. Smo v času tik pred zahodnim razkolom, smo v času protipapeštva, torej velikega razočaranja z religijo prepojenega človeka, kot je bil sam in kot je bila večina humanistov, razen redkih izjem. Torej, v tem smislu je dialog ena velika civilna, če hočeš, družbeno-etična prispodoba. Zdaj, s sekretumom, stoiki, s krščanskim stoicizmom, spoznavamo poti vase v našo notranjost. Medtem, kaj se danes dogaja? Danes smo bolj srednjeveški od najbolj obskurnega srednjega veka. Danes se dogaja beg v zunanjost, razprodaja notranjosti, razprodaja zasebnosti, ki je ni več. In beg ne k drugemu, beg stran od človeka. Kaj se danes dogaja? Da še najmanj verjamemo človeku. Misleč, da bomo rešili zemljico, ki nas varuje, bežimo od vsega, kar je človeško. Bomo prej rešili, kar je seveda z mojega vidika velika zmota. In spet se ujemamo v tisti kamen spotika, kjer humanizem enačimo z antropocentričnostjo. Historični humanizem je vse prej kot antropocentričen. Ravno nasprotno. Je iskanje, če hočete, bolj avtentične vezi s presežnim. Eskatološki smisel ostaja nespremenjen z dolgo tisočletno srednjeveško tradicijo. S tem, da enostavno humanizem spremeni pred znak temu iskanju. Če lahko srednjeveško iskanje Boga določimo negativno, manj človeka, greh, kesanje, pokorščina, podrejenost, ta čas zaznamuje pozitivno, če hočete, pozitiven obrat k presežnemu. Več človečnosti, več dobrote, vera, ljubezen, upanje nekje. In v tem smislu smo na antipodih tega časa. Smo na antipodih humanizma, dejansko. Zato bi kljub samo rad bralca tega čudovitega in temeljnega dela opozoril na dvojnost, s katero smo prej začeli. Torej na to, da je humanizem dejansko pot ozaveščanja tragiškosti, ki zaznamuje našo zemeljsko izkušnjo, bede, v katero se ujemamo, če hočete, determinizma, usode, ki se je nikdar ne bomo tresli, pa vendar je klic k temu, da nas skušnjavata ne preglasi, bomo rekli temu tako. Zato recimo to dvojnost si lahko predstavljamo na ničkoliko načinov, denimo Botticellijevi dvojčici, rojstvo Venere in pomlad. Ali ena mojih najljubših, tu sem se jo prinesel, do katere lahko dostopamo tudi po svemenitvi čudovite iz drugih časov Aljo Zagradnika, iz pesmarice Petrarkove, Zefirotorna. Zefir se vrača in spet lepe dni prinaša. Sonet, 4 vrstičnici svetlobe, 3 vrstičnici teme. Zdaj, 4 vrstičnici vesne, pomladi, ljubezni do nedosežene in nedosegljive laure, 3 vrstičnici puščave in zverin, ki nas grizejo od vse povsod.
Tu se dogaja neka trostopenska dialektika v resnici. Ne gre za to, da bi da bi ostali ujeti v blišč in bedo naše človečnosti, ampak z zavestjo o naši bedi dejansko zmoremo zreti svetlobo. Ja. In to je, mislim, ta sprememba perspektive je edina spreobrnjenja, ki ga tudi Petrarka tu, z razliko od Avguština, zmore. Torej, spreobrnjenje perspektive na našo zemeljsko miljivo situacijo. Janez Šček, najlepša hvala za pogovor. Hvala tebi za zaupanje.